Doživita svojo sansko poroko in to brez nepotrebnih stroškov. 20. maja bo v Eko rezortu pod Veliko planino potekalo evropsko srečanje starodobnih vozil, najprestižnejših primerkov izpred druge svetovne vojne. In kaj ima to opraviti z najlepšim dnevom vajnega življenja? Za vaju bomo organizirali celotno civilno in cerkveno poroko. Ne bo vama potrebno skrbeti za slavnostni civilni obred, okrasitev cerkvice in glasbo. Slavnostno se bosta zapeljala tudi z izbranim starodobnikom. Izbrali bomo kar 3 pare in jim pričarali sansko poroko. Sta mogoče prav vidva med njimi? Svojega znanca, prijatelja ali sorodnika, ki se bo letos poročil, lahko prijaviš tudi ti. Deli ta video na svojem zidu, v njem označi ženina ali nevesto in drži pesti za njuno srečo. Vse pare bomo povabili na kratek pogovor in izbrali 3 srečneže.